V Izoli je bilo ob 9. zjutraj 8 stopinj. Jaz pa sem se odpravil na kolesarjenje v Hrastovlje. Po ogledu mrtvaškega plesa se bom povzpel v hrib in se prestavil na drugo stran vse do Sečoveljskih solin, od kjer se bom ob obali vračal nazaj v Izolo. Iz Izole sem se odpravil po obalni cesti do Kopra, tam pa že dovolj poznam kolesarske steze, da sem se po najkrajši poti prebil mimo Škocjanskega zatoka do mostu Bonifika in nato na staro cesto proti Dekanom. Zdaj sem pa že na glavni cesti, na nekdanji glavni prometni žili, ki je tekla čez Črni Kal proti Kozini in Ljubljani. Na prvih 20 kilometrih večinoma ravna, v bistvu danes še nisem imel kakšnega vzpona. Takole, na števcu imam skoraj 20 kilometrov in sem že prišel do odcepa za Hrastovlje. Z glavne ceste sem videl tablo levo za ribogojnico Rižana, zato sem se odločil, da grem pogledat. Kaže, da je ribogojnica zaprta, ta ista pot pelje mimo izvira reke Rižane, tako da to obvezno moram iti pogledat. Ja, do izvira Rižane ne bo možno priti, grem namreč za območje zajetja in je gibanje prepovedano. Jaz grem pa po cesti nazaj na vzpon proti Hrastovljam. Ja, tukaj gre cesta rahlo v hrib, ampak čez 100 metrov že vidim tablo za odcep Hrastovlje. Ja, do Hrastovelj je kar nekaj strme ceste, ampak vse skupaj samo 2 kilometra. Gostilna se odpre šele ob 12. uri, tako da sem malo prezgoden. Hrastovlje zapuščam po isti poti. Približujem se Kubedu, vozim se približno 15 na uro. Vzpon je zelo lep in nežen. Kubed je za mano, zdaj grem do Gračišča in potem zavijam za Sveti Anton. Ali je ribnik, jezero, Kal, zelo lepo. Cesta proti Svetemu Antonu izgleda super, mogoče da se rahlo vzpenja, ampak dvomim, da bo celo pot tako, ker sem že zdaj precej visoko. Glede na konfiguracijo terena, dosti više nimaš kam iti. Ne, dosti više nimaš kam iti, je rekel. Tukaj imam še kak kilometr do Svetega Antona. Rekel bi, da sem približno na polovici poti. Zdaj pa preko Svetega Antona na Marezige in proti Sečoveljskim solinam. Kakor ugotavljam, je tukaj vinska fontana Marezige. Kar naenkrat se je spraznilo, skupina je odšla, jaz sem si pa v Marezigah privoščil eno belo kavo. Zapustil sem Marezige in zdaj se lepo peljem po grebenu proti kraju Pomjan in potem naprej proti Šmarjam, kjer se bom spustil v Dragonjo. V Pomjanu me je prijazno ustavil kolesar, ki me je prepoznal z YouTuba, tako da sva malo poklepetala in naredila selfie. No, tle malo naprej od Šmarij sem še naletel na vodni vir. Nič ni označeno, da voda ne bi bila pitna.
Po tej cesti skozi Novo vas sem se že vozil v nasprotni smeri, zato vem, da imam zdaj do Dragonje čisti spust. Toliko o tem čistem spustu do Dragonje. V Svetem Petru sem najdel še en vir pitne vode in ker deluje nekako bolj zaupanja vreden, bom s prazno prejšnji bidon in tukaj natočil znova. V Dragoni se nisem nič ustavljal, grem kar naravnost za Sečovlje. Tako pa sem že v Sečovljah, tu je dejansko zelo blizu. Tle kaže kolesarska, da gre pod glavno cesto na drugo stran in to je verjetno tisti vstop, ki ga jaz iščem. Aha, čekaj, zdaj tam gre na glavno cesto, se pravi tukaj. Privatna lastnina, ne. Se pravi, drugi krak pelje na glavno cesto, ali pa sem jaz slep. Ja, vidim, tle pri strani gre. Ok, najdu. Tako lepo se odpre, krasen pogled, čudovito. Ja, tle smo bili leta nazaj in vem, da je tukaj zraven nekje tudi ena go-kart proga. Samo dvomim, da je odprta, da grem s Fujijem en krog po njej. Ama se je odprto, to je zdaj ko neki park. Pol brez veze, če ni več go-kart proga, tudi jaz nimam s kolesom na nekaj iskati. Opa, lega, go-kart. Kje je pot noter, da naredim s Fujijem eno osmico? Zdaj moram samo poiskati auditorij in potem tunelček od Parenzane smer Izola. V glavnem to ne bi bila bolj enostavna pot do Izole. Ja, tukaj sem zdaj v tunelčku Valeta, 560 metrov dolg. Ja, tukaj je pa res dobro označeno, to mi je všeč. Ta kolesarska steza je super, prideš od Portoroža do Izole praktično po ravnem in proč od glavne prometne ceste. No, prej ko pokažem še kikse tega dneva, na kratko povzamem, lepa tura, skupaj 88 km, vozil sem se 4 ure 15 minut, obiskal sem Hrastovlje, verjetno po 40 letih. Enkrat smo bili tam z osnovno šolo, to je pa tudi vse. Ogledal sem si Sečoveljske soline, srečal YouTube naročnika, v glavnem krasen dan. Če ne bi njega srečal, verjetno ne bi izvedel za Parenzano in bi se iz Portoroža vračal po nekih nemogočih klancih. Hvala za pozornost in se vidimo prihodnjič. Dobro jutro, sreda 13. Dobro jutro, torek 13. oktober. Z glavne ceste sem videl tablo levo za ribogojnico Sežana, za ribogojnico Rižana. Pot pelje mimo izvira reke Rižane, tako da to obvezno moram iti pogledati. Cesta proti Svetemu Antonu izgleda super, glede na konfiguracijo terena, dosti više nimaš kam iti. Ne, dosti više nimaš kam iti, je rekel. Aha, čekaj, zdaj tam gre na glavno cesto. Se pravi tukaj privatna lastnina, ne.